V Sloveniji je pravno gledano zelo enostavno priti do predčasnih volitev. Imamo 117. člen ustave, ki govori o zaupnici vladi. Dovolj je, da predsednik vlade zastavi vprašanje zaupnice, ni nobene potrebe, da bi ga vezal na kakšen pomemben dokument, recimo na rebalans proračuna, nobene potrebe, lahko preprosto zastavi vprašanje zaupnice in če v parlamentu ne dobi potrebnih 46 glasov, se čez 30 dni parlament razpusti in razpiše vse predčasne volitve. Torej, zadeva je pravno zelo enostavna. Edino, kar je v tej državi težko, je prisiliti vlado in politično elito, da pristane na predčasne volitve. Pravno ni težko, samo politično je težko. Nobena ustavna sprememba za to ni potrebna. Premier bi lahko v 10 minutah poslal v parlament vprašanje zaupnice, če ga vlada ne bi dobila, se čez 30 dni razpusti parlament in razpiše predčasne volitve. To bi bil tudi naš odgovor na trditve tistih, ki pravijo, da je to težko in hkrati naš recept, kaj je v naslednjih dneh potrebno narediti.